Spanček za spanček. Ha, toliko je zgodb. Lahko bi vama pripovedoval o bedaku Jurčku ali pa o stanovitnem kositrnem vojaku. A najboljši pripovedovalci zgodb so ponočnjaki. Po noči namreč najbolj pozorno poslušamo. Obstaja pa nekdo, ki pozna vse nekdanje, sedanje in prihodnje zgodbe, kajti prav on nam prinaša sanje. Osemletnik, ki pogreša mamo, šole pa ne mara preveč. Kdo jo pa mara? Rad ima sladkorčke in jadrnice, le kdo jih ne? Le kateri bi utegnil biti? Bila je ponedeljkova noč in nekega fantiča je čakal najuznemirljivejši teden. Zdravljen, naj se ti predstavim. Sem Spanček za spanček. Zemlja je moja teta, zvezde pa moje živalce. Lepo, da smo se spoznala. Aha! Nekateri se pritožujejo, da je življenje kot džungla. A to je vseeno bolje, kakor dolgočasno urejen vrt. Saj to je moj zvezo. Potem pa poglejva, kako ti gre pisanje. Težko je. Včasih... Čurko, ne zapišem prav! To pa res ni dobro. Kje je A? A! Kje je B? B! Kje je C? C! D! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Vso noč je sanjal o črkah in o čudovitih zgodbah, ki jih bo nekoč napisal z njimi. Naslednji dan je šlo fantiču v šoli pisanje veliko bolje od rok. Ko pa je šel v noči na torek v posteljo, je spet silno pogrešal mater. Pozdravljen. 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 Dobrodošel. Juhu. Mami. Pozdravljen.
Mami! Fantiček je sanjal sleherno noč. Tudi če je zunaj divjala nevihta, je v njegovem srcu vselej sijalo sonce. Grela ga je materina ljubezen. Ahoj! Pozdravljen, prijatelj! Podvizaj se, čakate največja pustolovščina. Ho, spanček za spanček. Ti mu glavo polniš samimi neumnostmi. Le razum, razum je tisto, ki kaj velja. O, utihni, zaprašeni starec. Saj to je škandal. Red ti je deveta briga. Ne zaslužiš si vsak tako sladkih sanj kot ti. To si bom pa rad zapomnil. Aha, zgodba se začenja. Wow, kako so čudovite. Kam so namenjene? V Afriko letijo. K tistim velikim čudežnim piramidam in k skrivnostni svingi. In mogoče k moji stari prijateljici, Kleopatri. Pazi! Nekaj moramo storiti. On pa res potrebuje poduk. To drži kot pribito, torej predlagam... Skoči! Letim! Letim! Saj vam pravim, da sem namenjena v Afriko. Tam je ta čas toplo in prijetno. V Afriko, kaj? S temi tankimi nogami? Koliko stane vatel? Nehajte! Če je malce drugačna od vas, še ne pomeni, da je z njo kaj narobe. Kaj pa ti veš? Zelo dobro vem, da je res namenjena v Afriko. In tako zdaj gre tja. Da. Kakšen srboritež. In ko si bo ona svoje dolge noge hladila v reki Nil, boste vi plavali v vroči juhi. V kakšni juhi? Hvala, ker verjameš moji zgodbi. In za rešitev tudi dobro opazuješ. Zato mislim, da boš zrasel v dobrega popotnika. Ej, kaj pa ti počneš? To je moja štorkla. Nič več. Ti falot, mali! To se sanje, tepček! Noči so minevale, vsaka pa je prinašala vznemirljivo pustolovščino. Kar prekmalu je napočila sedma noč in fantič je gore od radovednosti, kaj mu je spanček pripravil tokrat. To so vse oslarije! Glavo mu polniš samimi neumnostmi! Sanje niso neumnost, gospod.
Kaj pa tisto noč, ko sta snela zvezde z neba in jih loščila? Kar nadaljujte, prosim. Neumnost, fant! Zvezde so velikanske krogle gorečega plina. Takoj, ko se jih dotakneš, zgoriš. To je dejstvo in teh bi ga moral učiti. Dejstva se vsak dan sfižijo. Človek ne more leteti ali hoditi po luni. Morda, za zdaj, je že kdo dokazal, da se v sanjah ne da. Sanje spodbujajo človeška srca, ki pomenijo življenje. Brez sanj bi bili ljudje nič. Prav nič. Sem spanček za spanček, star sem kot čas. Stari Rimljani so me imenovali Morfej, bog sanj. Poznajo me kralji in reveži. To je bolje od vsakašnega aplavza. Zdaj bo spoznal nekoga prav posebnega, mojega brata. Tamle je. Tudi njemu je ime Spanček za spanček. Kje sem? Kaj se dogaja? Kje je moj čaj? O, pozdravljen. Ravno prav. Noge so me že začenjale boleti. Ta spanček je drugačen od mene. Ljudi obišče samo enkrat v življenju, ampak on zna le eno zgodbo. Nekateri ga imenujejo smrt. Pozdravljen, brat! Pozdravljen, spanček za spanček. Res je, da imava enako ime, a naša družina ni navadna družina. Si zelo zaposlen? Ja, dela mi prav zares ne zmanjka. Prijeten je videti, prav nič strašljiv. No, še zelo dolgo ga ne boš več srečal. Me pa veseli, da ti je bil všeč. Vendar zdaj pa res moram oditi. Nocoj moram povedati še veliko zgodb. A nič za to, kmalu se spet vidiva. Adio! Wow! Fantič ni nikoli pozabil tedna, ki ga je preživel s spančkom za spančkom, najboljšim pripovedovalcem zgodb. Če moji zgodbi ne verjamete, nocoj zaprite oči in počakajte. Prišel bo spanček za spanček in vas popeljal v pustolovščino.